podajale za Mirka Kramariča. Ibričić, Pekjuson, tu je morda priložnost za Koper, Pekjuson zadeva za 3-1. Takoj se je videlo, da ima tu Pekjuson dovolj prostora, ki ga je mladi Ganec ponovno odlično izkoristil. Drugi gol na tekmi za Pekjuson. Dolgo pošilja proč, pa zdaj pri nej Pekjuson. Spremlja ga Balić, Pekjuson, lepa poteza Ganca in 2-1. 2-1, mojstrsko je zdaj zadev še Pekjuson. Tretji gol za mladega Ganca in Koper spet vodi.